Razstava sledi viziji, da bi v muzej pritegnili več obiskovalcev pred obema velikima krščanskima praznikoma. Že tradicionalno z lučkami in podobnimi aktivnostmi meseca decembra naš muzej zelo obiskan. Smo si pa lani zadali, da bi povečali obisk muzeja tudi v velikonočnem času, tako da smo lani postavili na ogled razstavo velikih pirhov, ki so jih poslikali učenci domače osnovne šole in pa vrtca. K sodelovanju smo povabili tudi okoliške šole. Mi se res z veseljem odzovemo na take akcije. Tudi ni težava z motivacijo zaposlenih, ker to so vsebine, ki se na nek način tudi sovpadajo z učnim programom. Ohranjanje kulturne dediščine, na primer. Sama poslikava velikonočnih zajčičkov je tako povezana z likovno umetnostjo. Lansko razstavo velikih pirhov so nadgradili z velikonočnimi zajci, ki naj bi bili med drugim simbol rojstva, vstajenja, celo intuicije. Vpisane barve in motive so zajce odeli otroci iz vrtca Čebelica in tamkajšnji osnovnošolci. Zavedamo se, da šola ne sme biti samo nekaj, kar je v učilnicah, kar je sem pouk, ampak da mora biti dejavno tudi navzven. Na tak način so tudi učenci bolj motivirani za delo. Naša naloga je zato tudi, da poleg tega, da skrbimo ta konstanten stik z domačini, da tudi poslušamo njihove želje oziroma njihove ambicije, tudi sodelujemo z zavodi, ki delujejo na tem območju, tako da šola, knjižnica in podobno so te inštitucije, s katerimi redno sodelujemo oziroma si tudi želimo, da se bo to sodelovanje še vsako leto bolj nadgrajevalo. Sodelovanje med organizacijami prinaša obojestransko korist šole, tudi Šentruperska, pa se po koronskem času postopno spet povezujejo s krajem. Delamo različne stvari, različne projekte, različne dejavnosti, ampak to nekako ne znamo predstaviti javnosti. Malo je manj obiska na samih šolah, kakšnih prireditev drugačnih zunanjih, tako da to, kar razstavljamo samo po hodnikih, po oglasni deski, morda ne vidi neka širna ali pa lokalna skupnost, tako da na ta način, če gremo pa mi izven šole s svojimi stvarmi, je pa naše delo bolj predstavljeno tudi ostalim. Razstava velikonočnih motivov bo v deželi Kozovcev na ogled do Binkošti.